gospodarski razvoj lahko dosegamo tudi tako, da vendarle upoštevamo socialno podobo Evrope, socialno podobo tudi Slovenije. Kajti le ta občutljivost, senzibilnost na življenje ljudi, na njihove stiske, upanja in hrepenenja, bo dala tudi Evropi tiste impulze na gospodarskem področju, da bomo lahko rekli, da smo tudi za tega kot gospodarstvo in kot gospodarstva v Evropi uspešnejši v tem globalnem svetu. Dobar dan. No, za kaj pravzaprav gre? Na Brdu je, kot veste, konferenca finančnih ministrov in guvernerjev centralnih bank Evropske unije. Njihove odločitve vplivajo na življenje vseh državljanov Evropske unije. Mi v Ljubljani imamo pa nekaj, kar ne vpliva na življenje državljanov Evropske unije. Menim pa, da smo nekoliko zanimivejši. Iz enostavnega razloga, tam verjamejo v tako imenovane samoumevnosti, te samoumevnosti je pa izravnan proračun, skrb za cene in več ali manj odprava ali pa zmanjšanje socialnih razlik, kar naj bi Evropi omogočil neko utopijo, da lahko konkurira z takšnimi družbami, kot je Kitajska. No, ker tega ne more, je seveda v Evropi treba gospodarsko politiko spremeniti. In sicer v tem smislu, da se mogoče govori tudi o ciljih ekonomske politike Evropske unije. In najbrž cilj ekonomske politike Evropske unije bi bilo obnova tistega, kar smo včasih poznali pod pojem socialno-tržno gospodarstvo. No, temu je namenjena tudi ta konferenca. Vsako leto se ta alternativni ECOFIN vrši istočasno, kot je uradni ECOFIN. Seveda je ta, pač tu lahko rekel, nas je nekaj sanjačev, ki menimo, da pač kapitalizem je prišel, do kamer je prišel in da zdaj nismo več za to, da bi se to širil še na področja socialne varnosti, pokojnine in podobnih stvari. In da skrb, kjer kar naprej izražajo menedžeri, da so osnovni problem stroški dela, niso zmeraj samo stroški dela problem, ampak so tudi drugi stroški, ki se pojavljajo, vključno stroški menedžerjev in pa dobički, ki se ne uporabljajo za investicije, ampak se uporabljajo za kupčevanje z delnicami, prekupčevanje takšno in drugačno, prevzemanje, privatizacije in podobne stvari. Se pravi, mi menimo, da je temu mogoče tudi čas, da se tu nekaj zavemo, da so mogoče kakšne tudi druge stvari in da Evropa, če misli, da lahko konkurira družba, kot je Kitajska, je v principu izgubljena. To se pravi, da se mora vrniti nekim drugačnim idejam. Hvala.